svetu u Milano. Tako smo mi in tako smo tudi kupovali. Videli smo po televiziji, aha, videli smo je voce, op, mi voce ne učimo. In op, mi ne učimo, tako, mislim, tako se šlo. Placo, ki smo s njima. In je problem je spet v tem, ker če ste videli v kino to, ne, vsi smo bili, jo, lahko vam ste imeli to, ne, tako da mi smo to za svojim dobili, ne, mislim. To je bil trz zraven. Ja, ker tam, kjer greš v trz, tam dobiš za svojim, ne, mislim, to je. Ja, lahko vam, ne, ker ste bili blizu meje. Ampak, okej, to je nekaj. So oni več vrceli po mi, definitivno. So mi smo tako, ampak oni so pa kao veliki švecari, ne so inštrumentov, okej. By the way, tudi scene, ki smo jih izdihrili, Hala Tivoli, Hala in Megdano v Beogradu, lahko Miha kaj pove, niti enega problema, ki so rekli besela kameleoni, so se vrata kar odprli, raz. A res, ključe so nam dali v gospodarstvenosti,